Začetek njegove diplomatske poti sega v čas delovanja jugoslovanske diplomacije. Prva služba je bila v Parizu leta 1976. V 80-ih je bil prvi sekretar veleposlaništva SFRJ v Washingtonu s fokusom na znanstveno in gospodarsko sodelovanje z ZDA. Ponovno je bil v Washingtonu kmalu po osamosvojitvi septembra 1991 v vlogi neformalnega predstavnika takrat v ZDA še nepriznane Slovenije. Po vzpostavitvi diplomatskih odnosov je bil druga oseba novega slovenskega veleposlaništva v ZDA. Po vrnitvi na Ministrstvo za zunanje zadeve je vodil sektor za Evropo in Severno Ameriko. Kasneje je bil 4 leta stalni predstavnik Slovenije pri uradu OZN v Ženevi. Po odhodu iz Ministrstva za zunanje zadeve se je pridružil Centru za demokratični nadzor oboroženih sil v Ženevi, kjer je koordiniral projekte centra v jugovzhodni Evropi. Po upokojitvi živi v ZDA, kjer je aktiven v organizacijah, ki se ukvarjajo z mednarodno tematiko. Velja za dobrega poznavalca Združenih držav in mednarodnih odnosov. V teh dneh se je mudil na domačih tleh, kar smo izkoristili, da ga povabimo kot gosta v našo oddajo Kdo je kdo v diplomaciji. Naš gost je gospod Gregor Zore. Lepo pozdravljeni, gospod Zore. Narava vašega dela je zahtevala, da ste se ves čas selili iz kraja v kraj ali celo iz kontinenta na kontinent. Zdaj živite v ZDA, redno se vračate v Slovenijo, še vedno radi pridete? Predvsem hvala lepa za povabilo, za ta razgovor. Seveda hodim sem zelo rad, končno Slovenija je moja domovina in bo ostala. Koliko časa ste v ZDA? Ja, zdaj pa že 9 let. Po upokojitvi sem se preselil dol. Vas preseneti, ko vsakič, ko pridete v Slovenijo, je kaj drugače, oziroma se vam zdi, da se spreminja okolje? Mislim, da ja, definitivno. Če človek dlje časa odsoten, pol leta, eno leto, potem več vidi, bolje vidi razlike, ki nastajajo s časom, a vi, ki živite tu, to morda manj opazite. Jaz absolutno pozitivno ocenjujem razvoj države in sem ponosen, da smo bili mi tisti na začetku, ko smo prispevali k njenemu nastanku. Če se povrneva nazaj v čas vaše karierne poti, kaj je bilo tisto, kar vas je vleklo v diplomacijo? Kje je bil tisti odločilni trenutek, da ste se odločili za to pot? Veste kaj, pravzaprav je odgovor zelo enostaven. Zgledi vlečejo. Moj pokojni oče je bil diplomat. 12 let neposredno po drugi svetovni vojni. In tudi pozneje v mojih srednješolskih in študentskih letih je bil zunanji svet in mednarodni odnosi so bili stalno prisotni doma, o tem smo se pogovarjali. Moj oče je bil pa tudi pravnik. Tako da zgledi vlečejo, moj starejši brat je šel v pravo, jaz sem šel po diplomacijo. Aha, in sta pokrila obe področji, ki je obvladal oče. Čestitam. Kot diplomat ste delal že v bivši Jugoslaviji. Gotovo ste o tem pridobili in prinesli dobre izkušnje, ki se lahko dobro implementirajo tudi v Slovenijo. Ne? Kaj pa je tisto, kar menite, da je v samostojni Sloveniji bilo potrebno implementirati in kaj je tisto, kar je bolje, da se bi izognili? Veste, delo v jugoslovanski diplomaciji ni bilo kaj dosti različno od dela v vsaki državni administraciji. To so dobre izkušnje, slabe izkušnje, dobri trenutki, slabi trenutki. Če me spomin ne vara, je bil leta 1991, pred razpadom države, nas je bilo približno 80 Slovencev na delu v zveznem sekretarijatu, bodi si v Beogradu ali pa v tujini. In seveda, tam smo se učili poklica. Veliko dobrih zgledov je bilo v jugoslovanski diplomaciji, izkušeni, dobri diplomati. Še več smo se pa seveda naučili v tujini, ko si na licu mesta, ko vsrkuješ kulturo in komunikacijo, ki je v navadi v državi, kjer deluješ. Smo pa, to je zelo pomembno, smo se pa tudi naučili, kaj je slabega
v take organizaciji. Ne? Pravzaprav je bilo kar precej slabosti v jugoslovanski diplomaciji. In ko smo se večina teh 80-ih mojih kolegov vrnili nazaj v Slovenijo, je bil en tak, bi rekel, nepisan dogovor, dajmo vse tisto, kar je dobro, kar smo se pozitivnega naučili, implementirati v to novo, nastajajočo slovensko diplomacijo. Čim več tistega, kar je pa slabo, pa skušamo odpraviti. Ne? Jaz osebno ocenjujem, da je bil eden največjih problemov jugoslovanske diplomacije kadrovanje po ključu, predvsem partijskem in republiškem. Toliko pa toliko ljudi je bilo treba iz vsake republike poslati v zvezno administracijo. Često so bili to ljudje, ki niso zadovoljali kriterijev in smo imeli zaradi tega velike težave. Jaz bi rekel, da v novi diplomaciji smo kar dobro zastavili na začetku in veliko stvari postavili tako, kot je prav. In na osnovi tega se je potem organizacija razvijala in širila. Pri kadrovanju po ključu pa nam žal ni uspelo. Če še danes gledam našo diplomacijo, čeprav razumem, se še vedno kadruje veliko po strankarskem ključu. In diplomacija dobiva notri ljudi, ki v bistvu tja ne spadajo. Seveda, s tem se verjetno naredi tudi škoda državi in ugledu države in tako naprej. Absolutno, ja. Službovali ste v Washingtonu. Takrat Slovenija še ni bila priznana. Kaj je bilo na prioritetni listi takrat, da naredite, da se čim prej, se pravi, Slovenija kot država prizna, oziroma kaj je bilo na plečih takratnega diplomatskega osebja najbolj izpostavljeno? Znanje je tvoj življenjski sopotnik za uspeh. Ostanite pripravljeni na nove izzive. Obiščite stran Best Seminars, tvoj najboljši vir za nova znanja. Torej, slovenska vlada se je odločila, da odpre seveda diplomatsko predstavništvo v Washingtonu, že čim prej je mogoče in potem, ko so se Amerikanci s tem strinjali, smo odprli pisarno, kako se je imenovala, office, v bistvu predstavništvo Slovenije v Washingtonu in ker smo bili nepriznana država, nismo imeli status veleposlaništva, ampak smo po njihovi zakonodaji najdeli eno formulo, ki je bila podobna tajvanski. Trgovinsko predstavništvo, neke vrste. Ne? No in od septembra, ko sem jaz prišel, 14 dni za mano je prišel šef tega predstavništva, do aprila 92, ko so nas Američani priznali, torej tistih 7 mesecev, je bila seveda absolutna prioriteta dosežiti priznanje. In kaj zdaj to pomeni konkretno? To pomeni lobirati, širiti informacije, resnice v državi, razlagati razloge razpada Jugoslavije, razlagati naša stališča, našo pozicijo, razlagati, zakaj formiranje neke nove, je bilo kar nekaj idej takrat, Jugoslavije in mogoče drugih znah, je nemogoče saj v tistem trenutku. In to seveda razlagaš ljudem v administraciji, ljudem v ameriškem parlamentu, v kongresu, predstavnikom medijem, akademikom, s komer smo, z veliko temi ljudmi smo se srečevali in skušaš pa naše stališče pojasniti. Ne? Veste, dva so bila takrat v Washingtonu, šef v predstavništvu in jaz. Ne? In imeli smo tudi dva diplomata v New Yorku pri Združenih narodih, tudi še neformalno, ne, sta imela status novinarjev, mislim. Ne. In štiri ljudje se lahko raztrgajo in ne morejo v eni taki glomazni državi, ki ima toliko silnic in dinamike, veliko dosežiti. Gre bolj za to, kako se je pomikala velika slika. Dopenja da spad Jugoslavije, države v Sovjetski zvezi in seveda, da ne pozabimo moment, dve najbolj pomembni zadevi, s katero se je ameriška diplomacija takrat ukvarjala, to je bila iraška vojna, ko je Saddam Hussein 90. leta napadil Kuvajt in potem vojna, ki je sledila, in združitev Nemčije, ki je bila en neverjetno kompliciran in zahteven projekt, za katerem se stave ZDA. Torej, če gledate na to, je bila jugoslovanska kriza seveda pomembna, ampak manj pomembna, kot sicer za
stranih. Kako je to izgledalo v praksi? Veste, ves čas si v napetosti. Nisi priznan, čeprav si v State Departmentu v zunanjem ministrstvu zdaj razlagajo, da je samo vprašanje časa, da je odločitev sprejeta, da nas bojo priznali, ne vejo pa kdaj. In veste, to je kar tako malo v napeti. Nisi posebno pripričan, kako bo se to skupaj šlo. No, ko se pa to enkrat zgodi, ko smo dobili pismo predsednika Busha, predsedniku Kučanu na roke, s predlogom, da se državi, da priznajo Slovenijo in da navežemo diplomatske odnose, je bil to trenutek velikega olajšanja, zadovoljstva. Ne. Končno, pisala se je zgodovina. Ne. Najpomembnejša, najmočnejša država na svetu je priznala neodvisno suvereno Slovenijo. To je bil za nas velik dogodek. Absolutno, se strinjam. Ampak imate občutek, ko ste se pogovarjali, a so vas imeli bolj za Jugoslovana ali bolj za Slovenca? Kakšen ste imeli pa občutek, ko ste jim razlagali? Veste, odvisno od tega, s kom si se pogovarjali. Uradni krogi, zunanje ministrstvo, ljudje, ki so se z nami ukvarjali, so seveda vedeli, poznali celo štorijo, vedeli, da država razpada, da tle ni rešitve. Mnogi pa so veliko manj vedeli o teh zadevah. Ne? In jaz moram reči, mene je bila osebno najbolj nehvaležna naloga razlagati Slovenijo in kje Slovenija je. In veste, razlagaš, da je to zraven Italije pa južno od Avstrije, pa da je to na konci Adrianskega morja, ki gre ven iz Sredozemlja, da je to, ne vem, kaj še se poskušaš razložiti. In ljudje pravijo, ja, ne vem, kje, veste, ljudje ne poznajo Evrope, ne, posebno na oni strani oceana. In potem končno, ko je vse propadlo, smo rekli, ja, mi smo bili pa del bivše Jugoslavije. Ja, takrat so pa vedeli, ker je večina ljudi pa je vedela za Jugoslavijo. Čeprav smo se te identiteti skušali izogniti, ker je imela Srbija in Jugoslavija takrat zelo slab imidž zaradi bosanske vojne, oziroma Hrvaške takrat. Ne. Tako da smo se tega skušali izogibati, ampak identificirati državo kot novo je bilo silno težko. Morda ob koncu še vprašanje glede kadrov v diplomaciji. Kot v vsakem poklicu izkušnje botrujejo modrosti in spretnosti. Kaj menijo, da morajo vsi, ki se v tem poklicu in tudi tisti, ki vanj šele vstopajo, kaj morajo znati, kaj je tisto najbolj pomembno, kaj je tisto, česar absolutno ne smejo spustiti? Kaj karakterizira dobrega diplomata? Veste, ključna stvar, ki jo treba razumeti, je, ključna zadeva v diplomaciji so kadri, so živi ljudje. Vi seveda delate pod predpostavko, da je tehnična infrastruktura, da so finance urejene, da je to vse štima nekak, ne? Ampak brez kvalitetnega kadra ni kvalitetne diplomacije, ni kvalitetnega zastopanja interesov države v tujini. Zaradi tega so silno pomembne kvalitete, osebne kvalitete vsakega posameznika, ki je v diplomatski službi. Jaz bi izpostavil recimo dve, tri, predvsem izobrazba, ena splošna razgledanost, znanje jezikov in veste kaj, ne nazadnje, šarm. Šarm v širšem smislu, kako se obnačaš, kako si oblečen, kako reagiraš. Na smeh moraš imeti na obrazu. Ne? Ni hudega, kakor diplomat s turobnim izrazom na obrazu. Ne? Izžarevaš pozitivno energijo. Povedati nekaj pametnega, nekaj, kar ima glavo in rep. To so velike kvalitete. Veste kaj, ne smete pozabiti. Večina ljudi po svetu ne ve nič o Sloveniji. Ali pa zelo malo. Ne? Razen naših sosedov, Evropa. In kako sodijo državo? Sodijo državo po ljudeh, ki jo predstavljajo. In če ste vi en pozitivno usmerjen, nasmejan, potkovan, pameten človek, ki se z njimi pogovarja, naredite neizmerno uslugo državi, ki jo predstavlja. Ker ljudje automatično mislijo, aha, to je taka država. Ne? Torej, ključno pri tem je seveda šolanje.
šolanje diplomatov. Ljudje si predstavljajo, morda malo naivno, ne, da obstaja neka velika debela knjiga, na kateri piše diplomacija, ki jo preštudiraš in si diplomat. Maletka, take knjige ni. Ne obstaja. Obstaja študij tvoj osnovni ekonomist, pravnik, geograf, zgodovinar, filozof, ne vem, kaj še vse možno. Ne. Torej, stotine prebranih knjig, ne ena. Ne. In potem najpomembnejše izkušnje. Izkušnje. Knjiga, ki se ji reče izkušnje. Tako je. Veste, obstajajo diplomatske šole, velike, vse velike države imajo diplomatske šole, diplomatske akademije. Ne. Ampak ljudje, ki pridejo ven iz teh šol, še niso formirani diplomati. Formirana je dobra osnova, na kateri se potem diplomat naredi. To je pa izkušnja. Dam en mehen primer. Vi službujete kot mlad diplomat v eni državi in pride na uradni obisk predsednik vaše države. In vi ste v njegovem spremstvu, ker na vseh razgovorih vodite zabeležko, ne? Nekdo mora to pisati. To je neverjetna izkušnja. Moj predsednik se pogovarja s predsednikom te države 2 ure in jaz sem zraven. In jaz sem zraven na kosilu, kjer je potem razgovor še večkrat bolj sproščen. To je ogromna izkušnja. Tukaj se več naučiš, kakor 3 knjige prebrati. No, če imaš 1 ali 2 take izkušnje, ni taka reč, ko jih imaš pa recimo 200, si pa že kar diplomat z določeno izkušnjo in z načinom izražanja, obnašanja in tako to gre na več kot tega boljši si. Verjamem, o teh podrobnostih bi pa naslednjič, naj bo to istočnica za najno naslednje srečanje. Hvala lepa, da ste bil naš gost. Z veseljem, v čast mi je bilo. Hvala.